Dobar dan. Dobar dan in lep pozdrav sem skupaj. Lepa hvala, še posebej medijem in vsem zainteresiranim, ki ste prišli na tiskovno konferenco, skupno tiskovno konferenco Inštituta Jože Pučnik in Zbora za republiko. Nepoudarno, če je skupna tiskovna konferenca, potem morajo najverjetneje razmere v domovini obstati, da nekaj podobnega zahtevajo. V resnici se je domovina v začetku novega leta se je zdelo, da so se vitalni umirili in da bomo lahko v letu 2013 dokaj mirno upravili te temeljne naloge, ki nas čakajo, da postanemo celoti družba odprtega tipa v smislu Karla Popperja. Prišlo do neke turbulence, ki tukaj prisotni želimo pojasniti. Pozdravljam seveda najprej na moji desni predsednika Zbora za republiko, gospoda Lovra Šturma. Z enakim veseljem pozdravljam našega predsednika državnega zbora, gospoda Cukjatija, na moji levi ekonomista magistra Bernarda Brščiča. Hvala lepa. Vsi skupaj bomo poskušali, kot piše v vabilu, osvetliti določene dimenzije, moralne, pravne, ustavno-pravne, etične, ekonomske, zadnjega dejanja komisije za preprečevanje korupcije, ki bo skušali skupaj odgovoriti na nekatera najbolj pereča vprašanja, ki v tem trenutku zaposlujejo republiko. Jaz bi prosil dr. Lovra Šturma za uvodno besedo. Ja, hvala lepa. Današnji nastop Zbora za republiko je predvsem prispevek k odprti izmenjavi mnenj, k vprašanjem, ki se ta čas postavljajo pred slovensko javnost in ki so tudi pomembna za nadaljni razvoj slovenske demokratične družbe. Želimo dobronamerno prispevati s svojimi pogledi k iskanju boljših rešitev. Sam se bom v svojem prispevku umil izključno nekatera pravna vprašanja oziroma na pravno analizo tako načelnega mnenja Komisije za preprečevanje korupcije, kot tudi njenega ravnanja po sprejemu tega načelnega mnenja. Ob seznanitvi z načelnim mnenjem in z načinom izvršitve tega načelnega mnenja je seveda spodlo učiti dejstvo, da komisija ni ravnala v skladu s 13. členom zakona o integriteti in preprečevanju korupcije. Kaj deleva ta 13. člen komisije? 13. člen komisije, 13. člen pardon, zakona je samo neka, bom rekel, minimalna realizacija. Ustavne dolžnosti, ki jo ima vsak državni organ na eni strani, in ustavne pravice, ki jo ima vsak kdo na drugi strani, to je pravice do pritožbe. 13. člen nalaga dolžnost Komisiji za preprečevanje korupcije, da osnutek načelnega mnenja pošlje v pogled in v odgovor udeležencem postopka in ti imajo potem čas, da se o navedbah iz načelnega mnenja
opredelilo v rok 7 dni. To je običajni rok 7 dni, koledarski dni, ampak je rok 7 delovni. Iz tega se vidi, da je zakonodajalec pokazal posebno pozornost možnosti, da vsak udeležen postopka predstavi akt. Vsaj za sili, za gosti zahtevam, da je treba v postopku spoštovati mnenja obeh strani, obeh udeležencev v postopku. Kajti zavedati se moramo, tudi komisija za resolucionalne komisije ni nič zgoja kot je sicer stran, ki odloča, pa tudi zavedati v postopku. Na, moram reči, na moje veliko presenečenje, je bilo o prvih odzivih na to načelno mnenje ugotovljeno, da komisija tega zakonskega roka ni spoštovala, da sploh te svoje zakonske obveznosti ni spoštovala. In da osnutka načelnega mnenja enostavno ni poslala udeležnice v odboru. To je presenetljivo. In to je tudi seveda protipravno ravnanje same komisije. Komisija je v tem primeru ravnala proti zakonu. Kajti načelo vezanosti na zakon velja za vse državne organe in v tem primeru tudi za komisijo za preprečevanje korupcije. Vendar to ni edini in to ni najhujši izpolnjen slajd komisije. Kajti iz včerajšnjega odziva v javnosti, ki ga je naredila komisija, je postalo jasno, da komisija tega svojega protizakonitega ravnanja ne spozna, ampak da se spreneveda. Komisija namreč včeraj sporočila medijem, da so imeli vsi vabljeni udeleženci postopka možnost, da se izjavijo o vseh dejstvih in drugih relevantnih podatkih, ki so pomembni za nadaljnji postopek oziroma za pripravo končnega načelnega mnenja. Seveda, prve, ko so imeli, niso povabljeni na neko vrste ustno obravnavo, to veljajo vse postopke pred državnimi organi. Torej, to nikakor ni mogoče izenačiti z nalogom, ki ima komisija, da osnutek poročila pošle udeležencem v pogled. Komisija se včeraj nekako izgovarjala tako posredno, vsi so že vse povedali in torej v odgovoru na naše načelno mnenje ne bi mogli povedati nič novega. To pa se ni res. Kajti v načelnem mnenju komisija predstavi svoje videnje obravnavanega vprašanja. Drugi, nasprotna stran, odrejenc postopka, ima zakonsko zagotovljeno pravico, da v odgovoru predstavi svoje videnje obravnavanega vprašanja. Tako dejstev, kot tudi pravnih vprašanj, se pravi vse. Ker te možnosti komisija odrejenca ni priznala, jo je še enostavno zanikala, je komisija, kot sem že imenil, ravnala na nasprotju z zakonom, in ker pa te svoje napake tega zelo hudega spodnosaja ne pripozna, se je včeraj očitno spremenila, pa tega moralna komisija dalj ni mogoče drugače označiti kot škandalozno. Hvala lepa. Štrmo za to analizo. Zdaj pa prosil dr. Franceta Cukjatija za pogled v moralno. Samo nekaj bi še prosim, ja, samo nekaj bi še rekel, da, ne. Da ta seveda kritični pogled pa v nobenem pogledu ni napeljen proti obstoju in delovanju proti Evropske komisije. Slovenija potrebuje takšne organe.
Vendar Slovenija potrebuje takšno protikorupcijsko komisijo, ki deluje v skladu z zakonom. Zakon pa mora biti tudi tako napisan, da ne omogoča samovoljnega tolmačenja s strani protikorupcijske komisije. Zato je tudi ta naša današnja razprava dobronameren prispevek sami komisiji, ker njenemu boljšemu delovanju. Želimo jim pomagati, da v bodoče takih hudih napak ne bo več storila. Želimo jim pomagati, da bo v bodoče ravnala v skladu z zakonom. Prosim, dajte na to kot na dobronameren prispevek k delovanju komisije, ki jo Slovenija gotovo potrebuje. Hvala lepa, dr. Šturm. Zdaj pa bi prosil dr. Franceta Cukjatija za vpogled v moralno dimenzijo vsega tega, kar se dogaja, moralno dimenzijo naše zdajšnosti. Prosim. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Vsekakor je dobro še enkrat z enim stavkom povedati, o čem je sploh poročilo, ki ga je posredovala komisija, in sicer gre za preiskavo v primeru Janeza Janše v času od 2004 do 2012. In sicer v tem času naj bi njegovi prihodki iz plač znašali 288 tisoč. Komisija pa ugotavlja, da je v tem času njegovo premoženje naraslo za največ oziroma za najmanj 210 tisoč evrov. Prvo vprašanje se postavlja, kako to, da komisija ne sledi zahtevam, vsebinskim zahtevam zakona o preprečevanju korupcije o namenu tega zakona in te komisije, da namreč preveri premoženje pred nastopom funkcije in po opustitvi funkcije oziroma pred začetkom določenega obdobja in na koncu. Nikjer v poročilu ni ocene, kakšno je bilo premoženje pred letom 2004. Do takrat je že kakšnih 25 let gospod Janez Janša služboval. Ni imel nizke plače, vedno je bil ali poslanec ali minister in verjetno je bilo kaj premoženje že prej. O tem ne duha ne sluha in tudi ocene skupnega premoženja ob zaključku raziskave, torej 2012, tudi ne najdemo. Dalje, v ocenah se komisija spušča v nerazumljive podrobnosti, preiskovala naj bi premoženje, seveda večjih vrednosti, jasno, se pa sprašuje in problematizira, recimo, da Janez Janša ni mogel dokazati, iz katerih sredstev je plačal letalsko karto pred 4 leti. Jaz sem se ob tem zaključku zgrozil, pred 4 leti sem jaz šel v Kanado in jaz ne moram dokazati, kako sem to kupil. Jaz sem se tiste listke že zavrgal. Je to etično, je to moralno problematizirati na podlagi takih ugotovitev, reči, da gre za izrazito koruptivno delovanje. Kot nek krovni dokaz za povečanje nezakonito pridobljenega premoženja, pravi nezakonito, je seveda do poročilo navedena transakcija oziroma prodaja posestva v Trenti, 1,5 hektarja velikega posestva na elitni lokaciji ob reki Soči z 3 gradbenimi parcelami oziroma kjer je možnost nadomestne gradnje. In sicer komisija ugotavlja, da je bilo to prodano za 10-krat večjo vsoto, kot naj bi resnično bila vrednost tega posestva. Nisem jaz srečal, nisem sicer strokovnjak za nepremičnine, ampak v tem času sem srečal mnogo ljudi, ki so to komentirali in so rekli, za tisto, kar zahteva in kar ocenjuje komisija, namreč, da je vrednost
tega posestva bila od 13 do 18 tisoč evrov, jaz dam še enkrat več takoj zdaj, le prodam svojo hišo in kupim tisto za to ceno. Oprostite, nepremičninski trg, ki upošteva realno vrednost, tržno vrednost nepremičnin, se taki oceni smeji. Smeji. In na podlagi tega graditi izjavo, da je pri tem poslu komisija ugotovila izrazito korupcijska tveganja in sum zlorabe položaja, je neresno. In ob taki oceni, ob takem poročilu, bi človek zamahnil z roko, no ja, sej nima komisija nobenih posebnih pooblastil za zamenjavo predsednika vlade ali za kakršnekoli sankcije. No ja, tako so napisali in bi to zamahnil z levo roko. Ampak ni problem v tem, ni problem v samem tem poročilu in taki neresni obravnavi problema strani komisije. Problem je v nečem drugem. In sicer, če primerjamo vse dosedanje afere v zvezi z diskreditacijo Janeza Janše. Vse se odvijajo po istem scenariju. Vse imajo iste elemente pristopa in obravnave. Vse se dogodijo, vse te afere se dogodijo v zelo občutljivem izbranem trenutku. Vse imajo zelo populistično in bi rekel, zelo žaljivo, zelo trdo obsodbo Janeza Janše. Vse temeljijo na slabo dokazanem materialu oziroma so večinoma nekje globoko za lase privlečene. In vse se potem končajo brez efekta, ostane pa blato obtožbe. V Depali vasi v izredno občutljivem trenutku, takrat, ko je šlo za oblikovanje oziroma za vlado gospoda Drnovška in je bilo potrebno nek moteči faktor zamenjati, izgnati iz vlade, takrat je bila obtožba, da seveda Janez Janša kot minister za obrambo pripravlja državni udar. Državni udar. Seveda, bil je zamenjan, potem se je izkazalo za to za smešno obtožbo, nedokazano smešno obtožbo. In sodni postopki so pač trajali, niso se končali, ker ne bi nič bilo nobenega izplena. Tako kot so trajali sodni postopki, umetno trajali podaljšani s bilskim gajem, zaradi tega, ker bi tisti kreatori te afere pač ostali prazni krog oziroma bi zmagala pravica, ne bi bilo možno drugače, če bi se zaključilo pravočasno. Dalje. Če omenjem tudi afero 571 podpisov, da se seveda za obtožbo, da Janez Janša prevzel celoten medijski prostor. Smešna obtožba. A kdaj je lansirana? Lansirana tik pred začetkom predsedovanja Slovenije Evropski uniji, poslana v tujini. Da ne govorim o Patriji, lansirana tik pred začetkom volitu, oziroma pred volitvami 2008, zopet s smešno obtožbo neznanega dne na neznanem kraju, vemo kako to gre, in zopet se vleče v nedogled že peto leto, ker zaključek
bo zagotovo oprostilna sodba. Ne more biti drugače, če smo še kaj pravna država. Zaradi tega verjetno kreatorji te afere želijo, da to pač traja toliko časa, da zastara, potem bojo pa rekli, ja, gotovo je bilo nekaj pozadu. In sedaj to poročilo, v času, lansirano v času največjih pouličnih zahtev po odstopu vlade. Ta permanentni linč seveda je vedno spremljan tudi z raznimi umazanimi aferami, od gradnje bolnišnice v Avstraliji pa do zastrupitve 1,5-letnega dečka Črtomirja v bolnišnici zaradi zastrupitve z uspavanjem. Seveda, prej ali slej se vse to izkaže kot lažnivo, kot neosnovano. Kar najbolj skrbi pri teh aferah je, da so državne inštitucije instrumentalizirane v ta proces, v ta postopek, v to, prostite, paro država, kajti nekdo za vsem tem mora vleči niti in organizirati ta pravo vsebino, ta pravi čas. To pa je tisto, kar je grozljivo. In jaz upam, da bo nekoč tudi javnost, slovenska javnost, širša slovenska javnost odkrila to bolezen slovenske tranzicije. Kajti to je tisto, kar nam preprečuje pravzaprav, da bi postali normalna država. Hvala lepa dr. Cukjatko za to odlično analizo v začetku in nekverjetnim pomemorialnim sklepnim delom. Oziroma sklepnim izrežim povednim. Zdaj pa prosim. Ja, če bi vidite, rekel, da seveda nastaja dvom, ali ti so državne institucije, to odmešane, ne bi postavil proti, kot je ta firma, ki je. Zagotovo, tako je to tudi mišljeno. Razmizi, te so tudi pomišljene, verjetno sem počel za napsod, da ne bi bilo možno super trditev. Obstajajo pač razlogi za domnevo oziroma za sum, da prihajam do tega. Samo to, ne prehodnje. Hvala lepa. Zdaj pa prosil predstavnika, visoka predstavnika inštituta Jozeta Pučnika, magistra Bernarda Pršiča, da spregovori o ekonomskem delu tega poročila. Če dovolite, najprej sem bil tega poročila. Načelnega mnenja Komisije za preprečevanje korupcije sem bil najprej izrazito vesel, naslavlja namreč eno ključnih problemov slovenske sodobne družbe, to je pojavnost korupcije. Namreč Slovenija je zaznamovana z modelom vladanja treh kajev, klientelizma, kriminala in korupcije in resnično so bili moji obeti visoki, zlasti ob dejstvu, da slovenska pravna država se v preteklosti pri pregonu koruptivnih dejanj ni izkazala. Lahko govorimo o infarktu pravne države, nedelovanju pravne države in morda je marsikdo tako kot sam polagal visoke upe v delovanje te neodvisne institucije, se pravi Komisije za preprečevanje korupcije, kajti nominalne ugotovitve so izjemno, izjemno hude. Tudi glede predsednika vlade lahko jih strnemo v tri sklope. Najprej je najmanj pomemben, to so očitki o nespoštovanju obveznosti poročanja po zakonu o integriteti in preprečevanju korupcije. Potem sta pa dva ekonomska sklopa, stebra tega poročila, ki sta izjemno jedka in obremenjujoča. Na eni strani je obtožba oziroma ugotovitev, ki jo Komisija za preprečevanje korupcije pravzaprav označuje za dejstvo, da ne bi se predsedniku vlade
premoženje v preučevalnem obdobju od leta 2004 do sredine leta 2012 povečalo za nepojasnenih 210 tisoč evrov. To je izjemno pomembna tožba in iz tega izhajajoča podmena, da obstaja veliko tveganje korupcije. Se pravi, da naj bi vir teh nepojasnenih 210 tisoč evrov izhajal iz koruptivnih dejanj predsednika vlade. Tretji steber, ravno tako obremenjujoč, je ga dr. Cukjati že ravno tako omenil, gre za zloglasno prodajo danes 15 tisoč kvadratnih metrov velikega stavbišča v Trenti, kjer naj bi predsednik 15 tisoč kvadratnih metrov velikega stavbišča, ki je bilo prodano za 131 tisoč evrov, pri čemer naj bi bila tržna vrednost tega po oceni KPK-ja med 12 in 18 tisoč evrov. Če gremo zdaj ekonomsko vrednotiti te zadnji dve obtožbi, bi ugotovili naslednje, da je seveda samo specificiranje in opisovanje denarnih tokov izjemno minuciozno. Skoraj da ima lastnosti forenzične analize, dr. Cukjati je že izpostavil zelo natančno obravnavo posameznih transakcij, kot so nakupi letalskih vozovnic. Vendar ta natančnost ima hude metodološke pomanjkljivosti, namreč, da nikjer komisija v teh 25 straneh ne pojasni, kako je prišla do te zloglasne številke 210 tisoč evrov. Jaz moram reči, da sem z velikim umskim naporom skušal razvozlati, kako je komisija do tega prišla in moram reči, da sam te številke pravzaprav ne razumem. In potem sem se začel spraševati, če je to morda pripisljivo večinoma pravni profesiji, ki je v ozadju treh predsednika in dveh podpredsednic, namreč, da ne operirajo z nekimi ekonomskimi koncepti, da dejansko iz tega poročila izhaja, da ni razvidno razlikovanje med bruto in neto premoženjem, ni razvidno razlikovanje med vprašanjem, da najetje kredita ni hkrati že povečanje premoženja. In sam sem potem do teh 210 tisoč evrov lahko prišel zgolj ob podmeni, da sem upošteval kot povečanje premoženja tudi najetje kreditov. Vendar veste, tudi tisti, ki niste ekonomisti, ki imate opravka z najemanjem kreditov in upam tudi vračanjem, da je kredite potrebno vrniti in da seveda kredit in tisto, kar kupite s kreditom, seveda pomeni povečanje vašega bruto premoženja, vendar neto premoženje ostaja nespremenjeno, dokler seveda ne povrnete tega zneska. Skratka, vkolikor bi upoštevali seveda to dejstvo, da obstaja razlika med bruto in neto premoženjem, potem teh 210 tisoč evrov sploh ne drži in v priporočilo prihodnim načelnim mnenjem bi bilo zelo dobro, če bi te minuciozne, sicer specificirane denarne tokove v bistvu tabelarično vnesli in nekako pokazali, kako z metodološkega vidika so do teh obremenjujočih številk prišli. V nasprotnem primeru je dobronamernemu bralcu preproščeno potem rekonstruiranje te metodologije in sam sem, kot rečeno, prišel do tega
ugotovitve, da edino ta številka je upravičljiva, če enačiš bruto in neto premoženje oziroma če enačiš povečanje premoženja tudi z najetjem kredita. Tretji, kot rečeno, ta močan argument je teh 100 tisoč spornih evrov povečanja premoženja. Zdaj, ni potrebno biti specialist za mikrolokacijo Trente, da ugotovite, da 15 tisoč kvadratnih metrov, med njimi znotraj tega kompleksa tudi tri stavbne parcele, da bi to pomenilo, da je po oceni Komisije za preprečevanje korupcije kvadratni metr takšnega zemljišča, se pravi kombinacije zazidljivega in nezazidljivega zemljišča med 0,9 in 1,2 evra na kvadratni metr. Zdaj, vsakmu je popolnoma jasno, da gre za izjemen zdrs in faux pas strani Komisije za preprečevanje korupcije, sicer se sklicujejo na vrednotenja Gursa, vendar trdim, da ne samo v Trenti, ampak tudi kje druge v Sloveniji, razen v najbolj, bom rekel, odročnih krajih, ne dobite takšne mešanice zemljišča za 0,9 evra. Mislim, to je smešna cena in sama ta cena je pravzaprav polovica tiste cene, ki jo je predsednik vlade potem tudi pred 20 leti za to zemljišče plača. Ne? In upoštevaje gibanje cen nepremičnin v letu, zavedati se morate, da je po letu 2002 prišlo do izjemne, skoraj eksponentne rasti cen nepremičnin in da se je zlasti odrazila v izjemnem povečanju tako imenovanih lokacijskih rikardijanskih rent, kar pomeni, da so ravno lastniki zemljišč beležili najvišje kapitalske donose in se je ta prodaja zgodila sredi tega gradbenega buma. Pomeni, da bi bilo korektno s strani KPK-ja, da bi v teh svojih ocenah bili bistveno bolj konzervativni, se pravi, da bi izhajali iz ocene tržnih cen in sicer diskontiranih na leto 2005, se pravi, ne izhajajoč iz razmer v letu 2013, Če ravno tudi, če bi upoštevali za presečno leto, leto 2013, bi zelo hitro ugotovili, da ne samo na, v Trenti, ampak marsikje druge kvadratnega metra zemljišča ne dobite za manj kot en evro. Se pravi, gre tu za velik ekonomski zdrs in bi v prihodnje bilo verjetno protikorupcijsko komisijo dobro ekipirati tudi z ekonomisti, da ne bi samo pravniki in novinarji upravljali tega zelo zahtevnega dela in da potem ne bi prihajalo do takšnih vsebinskih spodrslajev, ki na koncu dneva seveda mečejo zelo slabo luč na ugotovitve Komisije za preprečevanje korupcije. Namreč obtožbe so zelo težke. Te obtožbe pa seveda treba vsebinsko, tudi ekonomsko, ne samo pravno podkrepiti in bojim se, da se je tu zapisalo Komisiji za preprečevanje korupcije ne samo nekaj pravnih zdrsov, v katerih je profesor Šturm govoril, ampak tudi ekonomskih. Zdaj, težava, ki po mojem mnenju nastopi, je seveda to, da praktično pravnih sredstva, da so pravna sredstva proti tako
pravnim zdrsom kot ekonomskim izrazito omejena in da Komisija za preprečevanje korupcije in nekateri politiki pa na osnovi tega poročila, kjer obdolženima gospodu Jankoviću in gospodi Janši ni bilo pravzaprav dano možnost ugovora, da je bilo kršeno načelo, da je potrebno prisluhniti tudi drugi strani na videnje, tako kot je profesor Šturm omenil, na videnje komisije. In iz tega potem izpeljevati sklepe, da je nujen odstop obeh nosilcev funkcij, če ravno se, to je treba priznati protikorupcijski komisiji, v, mislim, da pred zadnjem stavku distancira od tega, ker se zavedajo, da seveda teh ingerenc nimajo, vendar bi morali biti izjemno previdni, kajti to poročilo ima izjemno močne politične posledice. In dvomim, da se tega ne zavedajo, ne nazadnje se sami, sama komisija artikulira stališče, da se zavedajo zagadne ekonomske, družbene in političnega situacije v državi. Ampak v koliko imamo sistem, ki tako rekoč ne omogoča ali pa je pravno varstvo izjemno omejeno, bi morala komisija, ki se sklicuje na visoke moralne standarde, ki se tičejo integritete nosilcev javnih funkcij, vendarle potem z največjo stopnjo skrbnosti posvetiti tako pravni tesnosti kot ekonomski tesnosti tega poročila. Kajti, vkoliko je to poročilo osnovano na nekih podmenah, premisah, predpostavkah, ki niso utemeljene na dejstvu, kjer, če gremo čist jezikovno, je obilo nekih vrednostnih sob, ki v nek pravni tekst in tekst državne institucije po moje oceni ne sodijo, ne samo moralnih sob, tudi političnih sob, da je to seveda problem. Velik problem in da me to napotuje na pomislek, ali je institucionalna ureditev, kjer Komisija za preprečevanje korupcije na eni strani nima preiskovalnih pooblastil, na drugi strani so pa politične posledice tovrstnih načelnih mnenj izrazito močne, da verjetno ta ureditev ni najboljša. In da bi kazalo, vkolikor slovenska družba zaznava korupcijo kot resen družbeni problem in sam ocenjujem, da imamo izjemen problem z korupcijo in da si ravno boj proti korupciji zasluži največjo materialno, politično, družbeno podporo, da enostavno stopnja tolerance do korupcije mora postati nič, da pomeni, da je potrebno to ureditev nadgraditi. Verjetno morda v smeri tega, da se Komisiji za preprečevanje korupcije spremeni status, se jo morda preoblikuje v tudi finančno policijo, da bodo potem posledice ne njenih načelnih ne, ampak pravzaprav preiskovalnih dejanj na koncu obrodile pravne posledice. Kajti pravne države si sam ne predstavljam s tem, da imamo neko institucijo, ki daje načelna mnenja in računa zgolj na politične posledice. Boj proti korupciji je inherentno domena pravne države in bi moralo nekako soditi vendarle primarno v polje
organov, ki so zadolženi za odkrivanje kaznivih dejanj policije, za pregon tožilstva, na koncu sodstva. Skratka, da si samo od načelnih mnenj in nekih političnih posledic, ki jih ne bo, ne moremo obetati preoblikovanje slovenske države v pravično, pravno državo. Zato bi sam ta, bom rekel, politični vihar, ki se je sprožil, pravzaprav izkoristil ali pa si želel, da ga slovenska politika izkoristi za resen premislek o tem, kako se spoprijeti s to rakasto tvorbo korupcije, ki je prisotna, in dejstvom, da je naš imunski sistem, to je slovenska pravna država, ne odpovedalo, ampak enostavno nikoli ni bil vzpostavljen. Slovenija ne samo, da ni več pravna država, ampak od leta 41 ni pravna država. In bojim se, da pa to delovanje Komisije za preprečevanje korupcije ne vodi v vzpostavitev pravne države. Sicer je hvalevredno sklicevanje na visoke moralne standarde, na osebno integriteto, vendar, če boj proti korupciji ne bo imel pravnih posledic in za pravne posledice pa niso dovolj domneve na nekem neznanem kraju, ob neznanem času, ampak so potrebna dejstva. In želel bi si, da vkolikor so v Komisiji za preprečevanje korupcije prepričani v vodotesnost, tako pravno kot ekonomsko, tega mnenja, da hitro pohitijo z posredovanjem na policijo, ker edino to, če bo jo ta dejstva, za katere mislijo, da so dejstva, so pa neke domneve, ki nekako, po mojem, ne držijo vode, vsaj nekatere izmed njih so storjene napake, da na ta način se problem korupcije v Sloveniji preprosto ne bo zmanjšen. Hvala. Hvala lepa, magistru Brščiču, za to veljavno analizo. Hvala lepa. Meni ne tiče na koncu nekaj stvari povedati, pa mogoče bi se na kolega Pršiča navezal v nekem veliko zelo banalnem, pa kljub temu relevantnem detalju. Namreč, najnižja kategorija kmet, se pravi zemljišča, to je gozdnega zemljišča, ampak res najnižja kategorija je tisto, ki je izredno slabo dostopno, kjer ne rase gost, ki bi bil gospodarsko zanimiv in tako, dosega vrednost enega evra, se približuje vrednosti enega evra na kvadratni meter. Se pravi, nikakor pa s tem približno ceno enega evra na kvadratni meter ni v nobenem primeru nobenega zemljišča v Republiki Sloveniji, ki bi lahko impliciralo stavna zemljišča. To je pač preprosto nemogoče. Komisija za korupcijo bi morala najprej upoštevati, če želite, temeljne podatke temeljnih gozdarskih uprav v Republiki Sloveniji, katera zemljišča se bližajo vrednosti 1 evro za kvadratni meter. Nikjer v Republiki Sloveniji ni nobenega zemljišča, ki bi se temu približevalo, razen, če gre za osiromašen, pustošen gozd na odročnih legah z zelo, zelo težkim pristopom. Čisto. Vsako gozdno gospodarstvo v Republiki Sloveniji to ve, geodetska uprava tega ne ve, če tega geodetska uprava ne bi pa morala od tako dalekosežnih sodbah, protikorupcijska komisija seveda preveriti tako cel. Drugo, tudi tak mehen detalj. Tle seveda obstaja pri tem odločitvi protikorupcijske komisije temna distinkcija. Zoran Janković, potem, kar smo videli in kolikor materija obstaja v
v medijih, tako kar poznamo, Blue Train Investments, se pravi krediti in tako naprej, je to velika krivica, da je obravnavan v istem paketu z Janezom Janšo, ki potem, kar smo videli, lahko zaključimo naslednje. Če je protikorupcijska komisija sodi Janezu Janši, da lahko sodi 2 milijona državljanov Republike Slovenije in upošteva tudi tiste, ki živijo v zamejstvu in zlomstvu. Dr. Cukjat je to omenil, letalska vozovnica, ne jaz povem, jaz sem v bistvu življenjsko vezan na neko veliko mesto, ki je metropola, če hočete kulture, če hočete pa tudi mode, pa izobraževanja, se pravi gastronomije, kulinarike. V to mesto sem se jaz zaradi eksistencialnih potreb svojega življenja in svojega šolanja vozil neštetokrat z letalskimi kartami. Mislim, da obstajajo podatki o teh kartah samo tisti, ki sem jih uveljavljal pri davčni. V tem mesecu sem tudi eno leto služboval, visokošolski učitelj, in obstajajo podatki o kartah samo tisti podatki, ki sem tiste karte sem zadržal. Začunil sem, da sem napravil, ne vem, na teren 4000 km. Zadržal sem podatke samo o tistih letalskih kartah, ki sem jih prijavil davčnemu uradu Republike Slovenije za razmoževanje davčne osnove. Zdaj, kdorkoli bi lahko začel vrtati v to, nimam kart. Jih ni. Od določene časovne distance naprej, 5-6 let tudi v arhivih nacionalnega letalskega prevoznja, ki sem ga uporabljal, ni. Pa sem zdaj kriv, Janez Janša kriv, če je enkrat v svojem življenju, stale 53 let, letel na Maldive, enkrat je pa letel še nekam na eno eksotično destinacijo. Kdo pa tukaj v dvorani še ni letel na nobeno eksotično destinacijo? Ne vidne roko, ima karto. Druga zadeva, zaključek tudi shodne konference, ne želim nikogar obtoževati. V svojem prizadevanju, ki je rodilo sad v tej knjigi Razdalje do sveta, ki jo je promoviral Boris Pahor prav v tej prostori, leto in pol nazaj, z nekaj čudovitim posvetilom, je široka pozornost namenjena anomalijam v slovenskem novinarstvu. Ena osrednjih točk, ne bom tak persona, ampak ena osrednjih točk je stičišče enega novinarja, ki je preganjal enega politika v aferi, tako imenovani aferi Sova, potem v aferi Patria, in ki se je s tistim politikom ukvarjal onkraj vsake razumne mere. Ne bom imena povedal. Tudi ne bom nikogar obtoževal, ampak knjiga govori. Druga knjiga, Moja 12 zidov, ki je Stefan Courtois napisal spremno, mislim, pač nekaj besed. Vladimir Veličković, najbolj znani srbski sekretar 20. stoletja, živeč v Parizu, pa prispeval naslovnico, se ponovno z enako intenzivnostjo ukvarja s tem primerom. Se ukvarja s primerom novinarja, ki zlorablja Münchensko deklaracijo, ki zlorablja v svojem obračunavanju, ampak samo z enim politikom, ene same stranke, vse standarde, na katerih temelji slovenska družba. Ta novinar je podpisan in medijsko navzoč v sadnjem sobi Janeza Janše. Jaz ne želim ničesar problematizirati, morda pa, ko podpisec, lahko rečem zgolj to, da če ga vzamete knjige v roke, ena prihaja tudi v 5 mesecih, 12 je razvedel, da je tukaj dostopna v knjižnica, dostopna v knjigarna, si lahko ustvari neko mnenje, koliko pa je mogoče, da nekdo, ki 15 let preganja enega samega politika, potem o njegovem premoženju, njegovem finančnem statusu izreče o vitrinusu. In bi se tu ustavil, seveda sem še enkrat zahvalil, da ste prišli in jasno pozval k vprašanjem. Če ima kdorkoli kakršnakoli vprašanja, priključen sem, da bodo vprašanja, prosim, ne jih zastavi v razumljivi obliki, nam tukaj na vzroče. Hvala vam lepo. Prosim. Jan Jožev je moje ime. To, da je prišlo do politizacije proti korupcijske komisije, ste krivi pravzaprav vi. Namreč, leta 92 je Demos vrgel Dejana Janša. In zdaj, ko je ustanovil, ko se je dal ustanovljena protikorupcijska komisija, ni bilo civilnega nadzora. Na dodeno institucijo v tej državi ni civilnega nadzora.
Vse posod je izključena civilna družba. Vse posod se dira mafijsko, vse posod v sodstvo, v tožilstvo in vse posod. In zdaj, ko je Janša ponovno žrtev, jaz vidim, da je žrtev. Če je kaj naredil, je zelo malo bodo naredil. Ampak da je žrtev, ste krivi vi, ne? Jaz ne. Vi ste krivi zaradi tega, ker ta sistem ste vi instalirali v sistem, da deluje protikorupcijska komisija, tako kot deluje, brez civilnega nadzora. Če bi bil civilni nadzor na protikorupcijsko komisijo, če bi bil civilni nadzor na sodno vejo oblasti, nikoli ne bi prišlo do politizacije. Hvala lepa. Hvala, to je dobro nameren prispevek k razpravi. Prosim pa čez vprašanja. Prosim, gospod. Vaša majka. Prosim, vi ste. Vaša majka. Hvala. Rad bi upozoril na eno zadevo, ki je v zakonu o komisiji. Namreč slišal sem, da ni pravnih sredstev, da bi se lahko komisija pozvala na odgovornost. To se da ni res. Nadzor nad komisijo izvaja državni zbor. In dobro nam je tudi predlog obema narekovaju kršiteljima je, da sprožita v državnem zboru in da sta predlog predsedniku republike, ki razrešuje komisijo, da jo razreši. Namreč tako klamastiko, kot je naredila ta komisija, ne vidimo v svetu. Državni organ, ki ima dolžnost opozarjati na kazniva dejanja, je naredil prav to. In namesto, da bi obvestil, tako pa da je običajno v vseh postopkih komisije, bistvu pristojne organe si je vzel pravico, pazite, sojenja. Ne, ne gre za načelno mnenje, ne gre za sojenje. In to je bistvena odgovornost komisije. In jaz predlagam še enkrat, bom spet rekel, narekovaj kršiteljima, da složita ustrezne postopke v državnem zboru. Hvala vam lepa, hvala vam lepa. Profesor Vasko Sobniki, prosim. Dobar dan, torej, jaz sem prišel sem zaradi tega, ker sem zgrožen na tem, kar se dogaja v zadnjih dneh. Torej, to je obup od obupa in tragično do skrajnosti in zloraba torej, protikorupcijske komisije za enostavno ustvarjanje zmede in kaosa ter linča v Sloveniji in v naši državi. Zanima me, torej jaz sem se pozanimal v zadnjih časih, sprašujem pa predstavnike, ki vodijo tiskovno konferenco, torej, ali poznate morda v kakšni zahodnoevropski državi člane torej protikorupcijskih komisij, ki se vsak teden javljajo po javnih medijih na televiziji in hlinijo resnost in se sprenevedavo in obtožujoče obnašajo do ljudi, ki jih imenujejo v svojih stvareh. Ali obstaja v Avstriji, Nemčiji, Angliji, ki ima cestne vojne danes, ne? Ali poznate na Švedskem morda, ali v nam ljubi finski člane ali predsednike komisije, ki se vsak teden javljajo in javno sramotijo ljudi. Brez posledic. Sam imam osebno izkušnje z protikorupcijsko komisijo izpred nekaj let, ko sem bil minister, ko so mojega sodelavca javno sramotili v tej protikorupcijski komisiji in ki je tožbo dobil, seveda noben medij ni objavil, dobil je tožbo z vsemi poplačili nazaj z obrestmi vred, ker je gospod Klemenčič, ki ima visoke standarde, katere zahteva, torej smo govorili, da so potrebni ne samo pravno znanje, ampak tudi visoki etični standardi, za katere je gospod Klemenčič vedel, da bo zgubil. Vendar jo je vodu zavlačeval v nedogled do tega, da je potem, da so davkoplačevalci plačali za vse nazaj. Ne? Gospod Kos je sprožil to laž in sramotitev, gospod Klemenčič jo je pa torej tudi vodil naprej in potem zgubil. In glede na to, kar sem slišal danes, kar ste govorili, torej dr. Cukjatija, profesor Šturma in tudi dr. Brščiča, me zanima, torej, ali so kakšne pravna sredstva, ki so možna, pravzaprav,
da se te difamacije, ki se pojavljajo, tedensko, brez vsakršne odgovornosti, pravzaprav sankcionirajo. Ker to, kar ste govorili pravzaprav o, o zakonu, ki se ga krši, o, o, o stvareh, ki se dogajajo, torej, kar je dr. Cukjati govoril, ne, te tajmingi, kako se to pojavlja, ne, bi človek verjel, torej, ali pa jaz trdim, ne, trdim, ne, da gre za usmerjeno in premišljeno, torej, jemanje dobrega imena nekaterim ljudem. Ali se vam zdi, torej, da je prišlo pri vodstvu tega, te organizacije, te protikorupcijske komisije, pravzaprav do sume zlorabe prava in sume zlorabe položaja gospoda Klemenčiča in po mojem mnenju lažnivca, mi je zelo žal, gospoda Praprotnika, s katerim sem imel izkušnje, a ne, se da dokazati, sem pripravljen, je, z veseljem, ne, se da dokazati, kako je spodbujal pisanje v času pred leti k lažem in kako je spodbujal in podpisal izjavo, ki je šla v tujino in smo jo potem logično znali tudi blokirati, ampak vendarle, torej javno je razpošilal pravzaprav stvari, ki ne držijo. Zato je bil nagrajen pravzaprav za podpredsednika te čudne komisije z čudnimi pooblastili. Zanima me, ali smatrate, da je prišlo do zlorabe pooblastil, torej iz zlorabe položaja teh, tega vodstva, te organizacije. Hvala lepa. Hvala lepa, da moram počutim. S tem, da pa jaz povem, da se potem sem niti z vami absolutno strinjam na, na temo tega novinarja. Vsaj, torej v več primerih, ampak obstaja dokumentiran videomaterial, kjer je on v zvezi na hrvaški televiziji, v zvezi z afero tako imenovano Sova in v zvezi z dokumentom, ki ga nikdar ni bilo, na katerega se je skliceval, lahko, jako no. Tako znamo vse te materijale, se zanimam. Zdaj pa prosim, dr. Šturan. Ja, hvala. Najprej na vprašanje, kakšne je bilo obrožiti v Tvini. Tako bi dejal, take institucije, kot je v Sloveniji, praviloma ni najti, ne, v evropskih državah, so nekatere podobne. Vendar slovenska je kar svoje vrstna, glede pogostosti izjavljena, pa je sredo pravo, da je take pogostosti ni mogoče zaslediti v tujini. Glede vsega drugega bi pa dejal takole, ne. Vseh vprašanjih družbe je potrebno odprto razpravljati. Zato bi bil sam najbolj vesel, če bi prišlo do neke okrogle mize, ki bi se obdeležili tudi predstavniki strokovne javnosti, pa tudi svoje protikorupcije komisije, zelo vabljenega prodoša, kjer bi si strpno izmenjali poglede na njeno delovanje in skušali ugotoviti, ali je ta zakonska ureditev prava, ali ne bi bila kakšna druga boljša, kaj ti gotovo je skupni interes, vseh nas tudi zbora z republikom, da Slovenija vzpostavi učinkovit mehanizem proti trem kao, o katerem je govoril malo prej, moj sogovornik kolega Brščič. Ne bi pa želel, da bi to izvonilo kot medsebojno obtoževanje. Rad bi tu, da prispevamo k iskanju neke boljše ureditve tega področja. Gotovo so očitki, ki jih zdaj slišamo, utemeljeni in prav je, da skušamo vsi skupaj poiskati neko boljšo ureditev. Očitno se je pokazalo, praksa je pokazala, da je ta ureditev ni dobra, da je ustavno sporna. Že samo to hibridno, načelno, ne nekaj krati tudi konkretno, to je nek pravni unikum, ki ga ni mogoče najti nikjer in ki je pravzaprav protislovno s samim seboj, včasih smo temu rekli kontravico in adjektno, v samem, v zasnovi načelnega mnenja, ki pa je hkrati tudi konkretno, je najti elemente protislovnosti. Takšne rešitve so v pravnem pogledu slabe. In
očitno tudi vzbujal vrsto dvomov o ustavni pravičnosti takega delovanja, takega urejanja, takšne pravne ureditve, takega zakona. Po drugi strani pa, kot smo videli, pa tudi samo ravnanje komisije vzbuja dvom v pravno pravilnost njenega delovanja. In na to jih je treba upozoriti odprto. Vzbuja dvom v pravno pravilnost njenega delovanja, s tem pa hkrati seveda tudi žal prispeva k dvomu v integriteto same komisije. Jaz sam vedno govorim o komisiji kot organu, ki je treba spoštovati, tudi v predsedniku komisije, kot v predsedniku, ki je treba spoštovati, vendar seveda si pa mora vsak organ in vsak predsednik to spoštovanje tudi zaslužiti in ga prikazati s svojim delom. Ni to nekaj avtomatskega. Ne sme dovoliti, da pride do tega, da nastane dvom v vides nepristranskosti delovanja nekega državnega organa. In mi smo pač danes pokazali v sodelovanju razpravi, da so bili v obravnavnem primeru številni razlogi za izredno visoko stopnjo dvoma v vides nepristranskosti samega organa. In to nam je seveda moralo vse skupaj skrbeti. Hvala lepa, dr. Šturmo. Jaz mislim, da je s tem naša tiskovna konferenca zaključena. Hvala lepa, ker ste prišli. Nasvidenje. Hvala, da ste delali.